Mladi so ena izmed najranljivejših skupin na trgu dela. V tem trenutku je v Sloveniji po uradnih statistikah brezposelna ena četrtina mladih. Položaj več kot polovice tistih mladih, ki imajo delo, je prekaren. Opravljajo začasna in nepredvidljiva dela. Delajo preko pogodb civilnega prava, opravljajo študentsko delo, so zaposleni preko agencij za posredovanje delavcev, so zaposleni za določen čas ali so samozaposleni. Problematičnost takšnih oblik dela je v tem, da prekarni delavci nimajo zagotovljenega zadostnega plačila za preživetje. Prekarne oblike dela ne omejujejo delovnega časa na določeno število ur. Osebe nimajo plačanega dopusta in bolniške odsotnosti, varne starosti, plačanih prispevkov, ki bi jim omogočili dostop do zdravstva in podobnih storitev socialne države. Med delavci v različnih oblikah dela so vzpostavljene razlike v plačilu. Samozaposleni dobivajo povprečno dobro polovico manjše plačilo kot redno zaposleni. Zadnje spremembe delovnopravne zakonodaje so te probleme trga dela vzele v obzir. Prekarne oblike dela naj bi bile predvsem posledica preveč toge ureditve zaposlovanja za nedoločen čas. Zato so zaposlitev za nedoločen čas naredili bolj fleksibilno. In sicer tako, da so znižali varnost zaposlitve redno zaposlenega za zmanjšanjem stroškov, ki nastanejo pri odpuščanju. Torej znižali so odpravnine in skrajšali odpovedne roke. Te spremembe so poleg tega, da so bile oblikovane zato, da bi pri delodajalcih spodbudilo uporabo prenovljene, za njih bolj ugodne zaposlitve za nedoločen čas, zadostile tudi potrebam gospodarstva po fleksibilni delovni sili. Sedaj obravnavamo vzroke prekarnosti še na sistemski ravni, oziroma na ravni sodobne, tehnične in družbene delitve dela. Sodobna družbena delitev dela podpira nov način organiziranja kapitalističnega podjetja. To je sestavljeno iz centra, ki ga sestavljajo delavci, ki so za podjetje nepogrešljivi, saj imajo redka in za podjetje strateška znanja. Ti zaposleni imajo sklenjena delovna razmerja. Drugi del sodobno kapitalistično organiziranega podjetja predstavlja produkcije v sestavi podjetja, ki jo predstavljajo delavci, katerih znanja niso tako redka, so pa strateško pomembna za podjetje. Tretji del pa predstavljajo drugi delovni procesi, ki se v delovno organizacijo vključujejo zgolj kot zunanji sodelavci. To so delavci, ki nimajo redkih niti strateško pomembnih znanj. Zato jih podjetje izloči iz svojih sestav ter jih po potrebi najema. Tretji del predstavljajo tudi delavci, ki imajo redka specifična znanja, ki pa niso strateško pomembna za podjetje. Tudi te podjetje vključuje po potrebi preko najemanja. Takšna organizacija se lahko prilagodi obsegu povpraševanja, predvsem tako, da razprši tveganje med svojimi gospodarskimi enotami. Če se zmanjša povpraševanje, lahko takšna gospodarska organizacija ukine samo en oddelek ali pa ga preseli v državo, kjer so stroški dela zanjo bolj ugodni in tako reši problem gospodarske krize ali zmanjšanja povpraševanja. Zagotovi si tudi večjo kontrolo nad delom. S tem, ko delavce odzaposli in jih najame kot podizvajalska podjetja, podizvajalske delavce ali samozaposlene, dobi večjo kontrolo nad njimi in zmanjša njihovo organizacijsko moč. Takšna gospodarska organiziranost je fleksibilna in stroškovno učinkovita, na račun tega, da velik del mladih ljudi živi v negotovosti. Družba, v kateri je gospodarska učinkovitost na prvem mestu, torej ne zagotavlja dostojnih življenjskih razmer za vse svoje člane. Thank you.
ali pa kar koli pač mi delamo, je zelo, zelo široka tema, je, pa tudi kar se tiče prodaje teh stvari. Mislimo, da bolj kot prodaja ali pa kaj tacega je nam pomembno sodelovanje. Mi bomo že šli, ne vem, na internet, pač na internetu te stvari prodaja recimo. Medtem ko v Sloveniji si pa zares želimo samo pač pokazati, da se da z neko željo, pa z velik, velik dela si ustvariti pač ta trg, ki zares zaenkrat ni, ali pa tu, mislim, pač ni, se vem, pač vsi vemo, da težko je zdaj in dobiti službo in delati nekaj ustvarjalnega. Kaj? In delati nekaj ustvarjalnega, ne, ja, hkrati. Ja, res je. Jaz mislim, da pač sem, če ti res delaš to, kar si želiš. Zalej, ljudje pravijo, da je kriza, ampak kriza je zares v naših glavah in kad ti enkrat narediš pač ta miselni preskok in se začneš boriti proti temu, potem boš definitivno nekaj dosegel. Je pa res, da tukaj zdaj, kar govorim, v bistvu klobasan, ker noben ne ve, kaj dela. Mi ne vemo, tako se ti že prej povedala, pač plavamo, mogoče se celo utapljamo, enkrat smo rekli, kljub temu, da se otapljamo, imamo od spodaj nekaj podmornico s sonarjem in potem bo ta podmornica nas pač peljala naprej in bomo lahko tudi pod vodo, pa bomo pač nek nov trg dela ustvarjali, recimo. Vse to je pač naša, pač to smo mi, mi moramo to delati, če nam ga država ne da, če nam ga ne da, pač okolje si ga moramo sami ustvarjati. Tako da lahko gremo vsi skupaj v to podmornico, pa pol počas, pa z njo plujemo na površje, pa pridemo enkrat do tja in takrat bomo pol lahko zavzeli cel svet, recimo. Ok, to se zelo. Ne, hvala. That was deep. Hvala. Hvala ti. Ja, jaz mislim, da imamo pač. Sam sebe aktualiziral in uresničil pač to, kar se ti zdi, da svet rabi, ne? Je pa ta plus večji, ker ta minus, da pač ne veš za jutra, koja bo, ne veš, če bo služ, ne veš, če bo plača, ne veš, če bo nič, ne veš, ne? In si pripravljen tudi stradati in živeti pod mostom za pač tisto svojo vizijo, kaj imaš v glavi. To je to. Populacijo mladi. In to je
tako za meno, ena od najbolj kapitalnih napak, ki jih lahko pač pri čemerkoli narediš, no, pri komerkoli narediš. Se pravi, da nekdo drug razmišlja za nekoga drugega, kaj on potrebuje, kaj je za njega prav, kako bi pač on ali pa ona nekaj morala narediti za to, da bo ne vem kaj. No, ne, tako da tukaj se mi zdi, da je pač en osnoven korak pri tem je, da dejansko o tem se pogovarjaš s tistim, ki se ga to tiče. Mladi so polni znanja in idej, je pa res ena kronična stvar, ki sem jo opazil, pa delo z mladimi pač pomankanje priložnosti je v okolju na splošno. Ne. Zdaj v takem okolju mehne, kot je Slovenija, je seveda pomankanje priložnosti še bolj izrazito, bom rekel. Ne. In jaz mislim, da mladi so izobraženi, so polni idej, želijo delati, da pa mogoče moramo mečken spremeniti ta celoten ekosistem, da bodo v bistvu se tudi lažje udejanjali čisto konkretnih projektih. Mislim, se tukaj ni, ne, tukaj ne govorimo o nekem zaključenem naboru nekih metod, ampak v bistvu o tem, kar sem spoznala, pa še spoznavam na poti dela. Zdaj, ne vem, meni so zelo blizu metode, kot je learning by doing, ne, ali izkušenjsko učenje, recimo v slovensko, kjer dejansko pač ne, imaš tukaj pač imaš nek prostor, nek laboratorij se ustvari, v katerem so ti preizkušaš določene ideje, in se ti nač kaj zelo kot ga ne more zgoditi, pač samo gotiš, aha, to deluje, to ne deluje in potem ne, greš zares probavati tako zunijo, ne, v nevarnem svetu. Objavljene avtobiografske zgodbe naših udeležencev. Hkrati smo pa svoj prispevek dali tudi mentorji, ki z udeleženci delamo. Tako da v tej zbirki si lahko preberete zgodbe mentorjev, udeležencev, na sredini pa lahko vidite tudi fotografije. Kaj je velik, ne? Ker tisti, ki rabijo prevelik, itak jim pa nič ne rate, ker namreč meni ste me vprašali, a je težko, a ni, ja, ful je težko. Mislim, da se mora pač, da se ne loti tist, ki je res verjam, ne? Ki res verjam v sebe in verjam v to, da bo uspel. Ne, to je osnova. Ker tisti, ki verjam v to, da bo kao se zbudil zjutraj brez šefa, je v napačne stvari verjam, ne? V napačne. Tisti, ki se pa zjutraj zbudi in verjam v to, da ima fantastično idejo, ki jo pač ljudje rabijo, tistnega v podjetništvo. Ker zaledje je pač tako, kako sem rekel, ne, za dobre ideje se cash najde, tudi v Sloveniji. Ne. In če tudi drugi mislijo, da je dobra ideja in ne samo on, si bo tudi to zaledje ustvaril. Tudi, če nima cash-a, ga bo dobil, če ima dobro idejo. Jaz verjamem, da je skupina ljudi močnejša od enega posameznika. In verjamem, da se pač v neki skupini lahko tudi vzpostavi neko zaupanje v to, da je sprememba možna. Ne? In da je v bistvu ta skupina pol ta temelj, ta podpora enemu posamezniku, da naredi stvari, kaj si mogoče sicer ne bi. Ne? Da gre in vzpostavi kontakt izven te skupine, čeprav ga sicer ne bi. Ne, zato, ker je pač začutil to podporo v neki skupini, v neki organizaciji. Ne.
ne vem, ti še ta občutek, da nisi sam, ne? Da nisi edini tako misleči. Oziroma, da tudi če si, ne, si vsem sprejet v to skupino, pa je to ok. Ne? There was no-